pogledal knjige, kje si se ocenil in kaj delaš? Eno je, da sem pogledal najprej ta, se pravi, promocijski filmček oziroma filmček, ki je bila predstavitev tvoje knjige. Mene je izredno navdušil, predvsem tudi, se pravi, poleg predstavitev knjige tudi vsi gosti, ki so bili tam, se pravi, v tujini. In zelo preprost zaključek je bil pri meni, je bil to, kar se verjetno vsi podjetniki ali pa, ki rastemo, sprašujemo. Hočem tja gor, kako pa priti tja gor, kako pa je tam? In v bistvu so to zelo preproste stvari, ampak morajo biti jasno definirane. Okolje, se pravi, sodelavci morajo vedeti, in predvsem moramo začeti razmišljati še bolj mogoče ambiciozno, pa predvsem na daljši rok. Meni je bila največje odkritje za mene osebno je, da smo vsi do zdaj znali planirati samo, rečemo, eno leto naprej, pa malo smo znali naprej pogledati. Potem, kar smo midva, bi rekel, potem, kar sem knjigo prebral in tudi sodelavci, kar smo predelali skupaj s tabo, mi smo v parih dneh že začeli planirati petletne plane, ne samo v številkah prihodkov, ampak tudi vse funkcije, ki so povezane s tem. Tako rekel, nisem se nikdar mislil, da bom za 40 evrov investicije v knjigo ne sam dobil izredno, bi rekel, tanko, čtivo in uporabno, ampak tudi, se pravi, tvoje predavanje oziroma coaching, če tako rečem, predvsem pa polno enih uporabnih stvari, ker jaz tudi iščem uporabne stvari v praksi. Teorija me navdušuje, bolj me praktične stvari in to se mi zdi, da sem enem paketu dobil tukaj. Zdaj pa, ko si prvo sebe ocenil, ti se ocenil nekje z trojkami. Mislim, je bilo celo niže, 2,4. Ali pa 2,4. Mogoče malo poveš, zakaj, torej na transparentnosti? Mogoče bom kar generalno rekel. Jaz pač vem pa verjamem, da delamo zelo dobro, zato smo tudi na tem nivoju. Ampak zelo verjamem pa, da lahko bolje. In ne vem, pač mogoče mi je tudi to špor dal, mene se ne, da mi ni strah, dejansko si želim se, bi rekel, soočiti z najboljšimi in meni, jaz zelo z veseljem grem se boriti z njimi. In mogoče to se tudi izhaja z te poprečne številke ocene, ki sem dal, mislim, da 2,4, 2,5. Preden sem knjigo prebral, ko sem prebral, bi se ocenil više. Ampak to je samo zaradi tega, ker verjamem, da imamo še veliko prostora za pravo.